znani. V finski savni lepo izločam vodo, mečkam bršvicam. Vsi minerali in elektrolite gre iz mojega telesa, tudi odvečna voda. Tako da imam zelo en dober pa kvaliteten izdelek od USNA, ki vam ga bom zdaj predstavil. Izdelek, katerega sem omenjal v savni, USNA Energy. Tri komponente pomenijo za ta izdelek, pa naredijo izdelek zelo dober, so magnezij, fosfat pa same elektroliti. Elektroliti so zelo pomembni za nadomeščanje same moči med treningom. Mišica se tudi hitreje regenerira. Magnezij zelo dobro preprečuje same mišične krče in bolečino v mišicah. Fosfor pa hitreje absorbira in nadomesti vse tiste sestavine, da potem v bistvu po treningu se hitreje regeneriramo. Sestavine tudi podaljša sam časovni v bistvu delovno serijo in pridemo do tega, da se hitreje tudi regeneriramo po samem treningu. Doziranje samega izdelka je zelo enostavno. Dve merici zmešamo v 3 dl vode in lepo spijemo. Gremo na trening, naredimo trening. Če je trening daljši kot 60 minut, moramo obvezno spiti še dodatne dve merice, zato da lahko podaljšamo trening. Sam jemljam ta izdelek tako, da 30 do 45 minut pred treningom zažijem 3 merce z 4 dl vode, da ni tako sladko. In po samem treningu, ko ga končam, da lepo pač se regeneriram, spijem spet 3 dl vode. Pa 3 merice. Mečkam manj vode, zato ker itak že v šejku zaužijem vodo in da nisem tako napihnen. Priporočam vsem vrhunskim športnikom ali pa tisti, ki imajo daljše intervale, se pravi plavanje, kolesarjenje in tek. Super izdelek, zato da voda v bidonu dobi en malo boljši okus, kukor pa samo pač tist brez okusa. Tlele održim Fruit Fusion, meni zelo pri srcu okus, ker je baziran na gozdnih sadežih in nekako malo sladkobe, da med samim treningom. Zmeša se zelo lepo, tako da nam je nobeni grudic, nobeni nič med zobmi. Spijamo med treningom, priporočam ga čisto vsem, ki imajo res radi sladke kuse ali pa kakšne gozdne sadeže.